Srečno, Lega. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Med rudarji. V tokratni oddaji, tik pred Barbarinim praznikom, se bomo pogovarjali z verjetno, kar pa je pa zagotovo, zadnjim direktorjem rudnika Trbovlje-Hrastnik. Janez, Jani, živjo. Jo, pozdravljeni. Mi dva sva nekako se spoznala na nogometnih igriščih. Jaz sem bil takrat v tistih pionirskih časih, takrat so rekli pionirčki, od do 10. leta do 12. leta, član Kisuške Svobode, kot vrtar, v prvih letih svojega nogometnega ukvarjanja. Ti si bil pa takrat eden najbolj prepoznavnih, že takrat, golgetarjev. Mislim, da pri cementarju najprej, pa šele kasneje potem pri rudarju. Res je, najprej smo začeli pri cementu, to je bila nekaka druga ekipa rudarja, ne? Potem pa, če si se ustrezno izkazal, si pa napredoval v rudarja, prvo ekipo. Ja. In ti si hitro napredoval, ne? Ja mislim, da kar hitro, tako da vedno poudarim to, da sem najmlajših, ki sem zaigral za člansko moštvo, nisem še imel 15 let takrat, ja, in tekma v Žalcu zmagali takrat Šmartnim 4-2 in zagotovili obstanek. Se kaj spominaš teh zasavskih derbijev? Takrat je bilo recimo v Trbolah je bil zelo dober klub, v Zagorju, v Kisovcu, v Hrastniku, celo dva, včasih tudi trije. Ja, tisti prvi moji nogometni časi vsekako se spominjam, tako se spomnim tudi tebe, ne? Ko si presedlal z vratarja potem na obrambnega igralca, ki so imela kar precej teh duelov. Tako da, ja, lepi časi so bili to, čist neki drugi, ni bilo v igri denarja, bilo v bistvu druženje. Še kopačke smo sami kupili. Kopačke smo tako, tako da pravi smo vse upremo doma. Tako da, ja, bili so to neki drugi časi, lepi in verjamem, da ta mladina zdaj nima te možnosti pri vsej te tehniki in on so bolj tablice in telefoni. Pa tudi se mi zdi, ko smo enkrat začeli nek šport trenirati, v Kisovcu ponavadi po zimi smučarske skoke, čez leto potem nogomet, ti starši niso zdaj, so rekli, kar treniraj nekaj časa, ne boš kar menjal, ne? Se, ki veliko odmenjati, tudi ni bilo takrat. Ne? Smo ustrajali pri enem športu. Tako je, tako je. Jaz tudi svoje otroke sem tako usmeril, ne? Ko sta, sem rekel, trenirali ta pol leta nekaj, ne? Potem pa so ta prestavila. Ne? No, oba sta ostala v karateju, tako da tudi uspešna sta bila. In jaz mislim, da je treba ustrajati. Seveda, če se potem s časom pokaže, da ne, ne, se lahko seveda presedla. Ne. Pa niste Savčani... po tvojih nogometnih poteh? Ne, ne. Tudi v začetku, ne? Tudi v začetku, ne. Te večji nekako hoto košarko, pa karate, za malo ja se ne spomnim, potem sta ostala oba v karateju in tudi v karateju zaključila. No. Ti pa ne znaš nič teh borilnih veščin? Ne, ne, jaz sem pa bolj umirjen, ampak sem tiste borilne veščine, ki so z nogometa ostale. Ne. Sploh tiste borilne veščine, ki so nekako lastnosti centerforjev, ne? Ja, tako da se malo skrivaš, malo kje ponagajaš obrambnem igralcu, ne? Ampak ti zdaj... nisi veljal za suroveža, ne? Ne, pa tudi za umazanega igralca, ne? Ja, ampak res je, da pri zdajšnji tehniki, ki je var, pa vse to, ne? Veliko krat bi bil v prepovedanem položaju, ne? Pa marsikateri 11 metrov, ko ne bi bilo, ne? Ampak to so zdaj stvari, kako smo rekla prej, že nek drugi časi. Kar dolgo si strajal v nogometu, tudi zelo uspešen si bil tudi potem v članskih nastopih. Kako gledaš na to nogometno kariero? Bil se eden najbolj prepoznavnih slovenskih golgeterjev, ne, takrat? Ja, če, ko smo predejala, ne, nekje ne, 14 let pa 8 mesecev sem bil star, ko sem debitiral za člansko ekipo. Potem sem pa ustrajal nekje do 35 leta, se pravi 20 let, ne, sem igral nekako za prvo ekipo, kasneje tudi že malo tudi za denar, moram biti pošten, tudi v Avstriji, ne. Največji uspeh si pa štejem še vedno poleg rudarja, seveda kot matičnega kluba. Najlepše čase sem doživel v Zagorju, v takratni prvi ligi. In še vedno me ljudje z veseljem pozdravijo, ko prijem tja, ne. Kot eminentni klub pa Maribor v Medrepubliški ligi. To sta bila dva poleg rudarja, dva največja kluba, za katera sem tako igral in da se vžeti največje uspehe. Se spomniš tudi najbolj pomembnega gola, pa gola, ki ti bil najbolj všeč, oziroma ti je najbolj ostal spominov, ki si ga dosegal v svoji karieri, si jih veliko, ne?
Mogoče za ne vem, če je bil najbolj pomemben, spomnim se, ker sem igral za Maribor, Medrepubliški, pa je tudi Rudar bil takrat moj matični klub. Trenič smo jih premagali, ne? Dal sem dva zadetka, ne? In potem me takratni pokojni Vinko Žibret ni želel vzeti na avtobus, da bi me peljali domov, sem mogel na vlak. Recimo, to je taka štorija, anekdota, ki si jo vzamem kot vedno, kot je povem, v smehu. Takrat pa ne vem, če je bila ravno smešna, ne? Ampak tako je bilo. No. No, bil si pa tudi eden tistih redkih nogometašev v tistih časih, spomnim se Tončija Žlogarja, ki so se tudi zelo pridno šolali, ki so dokončali univerzno izobraževanje. Ne. Ja, imel sem pa to srečo, da sem nekako že takrat se zavedel, ne, da se nogometa v tistih časih ni dalo živeti, pa tudi verjetno nisem bil takšna kvaliteta, da bi lahko seveda. In sem postavil na prvo mesto šolo. Šolo... Šolo pa tudi službo sem dal potem pred nogomet, ne. Ker imel sem možnost, da bi tudi profesionalno igral, ne, samo od nogomet, pa se nikoli nisem odločil, no. Ena poškodba pa se zaključi, ne. Ena poškodba se zaključi, če lahko omenimo, ne, par let nazaj strgu tetivo, ne, lahko bi jo že takrat. In takrat si zaključil potem zgodba z malim nogometom. To je takrat sem zaključil zgodbo, nekaj časa skupaj tako, igrala, tudi igrala z malim, tako, za isto ekipo, evo. Ja. Tako da ja, in ko je strgala tetiva, pol leta rehabilitacije, ne, potem pa še kakve pol leta, da v glavo preklopš, ne, in padeš ven. Ne. Če se ti to naredi, recimo v tistih časih, ne, ko igraš personalno, ne, te karjera, tako rekoč, da se zaključi. In kje si, kakšno šolo si dokončal potem, sočasno z nogometno kariero? Najprej sem strojništvo, potem pa kot dokončno... Zakaj strojništvo? Ja, strojništvo pa čisto... Matematike, zvem, da si ti v prostem času tudi poučeval koga matematike. Matematiko, ja, malo sem inštruiral matematiko, tudi kar uspešno. Strojništvo čisto slučajno. Vsi sosedi in prijatelji so že na strojno, sredno tehnično. Aha. In sem šel tudi sam in potem sem nekako ostal v teh vodah. Če bi se zdaj še enkrat odločil, ne, ne bi šel več v strojništvo, ne, bi se verjetno usmeril v pravo. A res da? Ja. To ti je nekako... To mi je nekako, ne, ampak potem je pot vodila še ekonomijo, tako da... Ekonomijo, potem si magisteril, ne? Magisteril ekonomijo, ampak to že po nogometni, ne? To je bilo že potem, ko si bil tehnični direktor na termoelektrarni Trbovlje. Potem tam, sem... Tam si tudi pustil največ delovne dobe. Ja, celih 26 let. Pa rekel, klavrno, recimo zaključil, dobili takrat 100 ljudi, dobili takrat knjigo, ne, sem bil zraven med njimi, tako da sem je tudi na borzi, sem to izkusil, kako je, ne. Kako te in... kar naenkrat ljudje, ki te prej poznajo, pa cukajo za rokov, ne poznajo, ne. Telefon je obmokino in to drži, lahko povem tukaj iz izkušnje življenjske, z prve roke. Hvala enako. Tako da, ja. Ampak no, videl, sva se pa oglasila drug drugemu. Tako, ne? In smo tudi posnelo oddala, v vsakem primeru. Ne? In zato tudi zdaj lahko rečem, da sodelujemo in sem tudi sprejel povabilo takoj na to oddajo. No in potem sem še nekako rekel, da glede na, da svet vrtijo trije E-ji, ne? Energija, ekonomija in pa ekologija, ne? Sem se pa odločil čisto za ključ, da pa še malo se v ekologijo usmerim, pa končam še in sem imel potem še doktorat iz ekologije. Tukaj sem se potem ostavil in šole je bilo konc pred nekaj 4 leti. No. Pa verjetno si si dejal, ker takrat sta šla že tudi tvoja dva sinova, oba študirati medicino, da bosta imela spredaj ali pa na koncu dr, zakaj ga ne bi imel še ati. Ne? Tu se zdaj malo pohecamo, ja. Ne? Otroci ga imajo zadi, ne? Ata ga ima spredi. Ne? Ja, tisti spredaj ga moraš praviti. Ne? Sem rekel, ko bo imel spredaj dr, se naj pa glasim, ampak to je strogo hec malo, tako da se malo pohecamo, kadar prijeta domov. No. Ja, pa je razlika se učiti recimo pri 50-ih letih, ne, opravljati doktorat ali pa, ne vem, univerzo pri 20-ih, 25-ih letih? Ogromna. In vsakem tukaj svetujem, ne, ko se enkrat v študijo, pojdi takoj, imaš zagon, si mlad, vse zdržiš, ne, potem je pa kar muka. No, jaz sem ga 8 let delal doktorat. Ampak verjetno tudi zaradi samih službenih obveznosti, ne, da ti snov ne bi šla. Ni problem, bom rekel, si, življenjsko si bolj zbrihtan, ne? Lažje doštudiraš, ker veš, zakaj študiraš, kaj delaš, ampak sam ritem. Pa tudi možgani niso več pri 50-ih tistih, ko so pri 30-ih ali pa pri 20-ih, ne? A res? Ja, sigurno niso. Si, rabiš tukaj več časa, tukaj več časa rabiš, da nekaj preštudiraš, ne nazadnje. Res pa je, da znaš pa z drugimi očmi to gledati in znanje, ki ga osvojiš, je pa več vredno v zrelih letih kot tisto, na začetku, ne? Ker so lepo povežene tudi delovne izkušnje, pa sam življenjske izkušnje tukaj, da to ogromno je. Je pa verjetno vseeno s ponosom pogledati, ko
Verjetno ti je bilo s ponosom pogledati, ko je bilo prvič napisano pred tvojim imenom Janez Drn. Tu pa je, tako da so v bistvu še zdaj, ne zavedam. Se spomnim, eno najeno oddajo, takrat je bilo prvič. Prvič na oddaji, ja. Tudi zelo podobno oddaja o tako da, vse tako, človek se ne spremeni zaradi naziva, ne. Ja. Tis, kar imaš noter, imaš in jaz meni najbolj pomembno to, ne, da sem ostal človek, ker mi vsi tudi in kolegi in sodelavci in krajem priznavajo, ne. Da se v bistvu s tem nečno spremeniš. To je pa najbolj pomembno. Ne? Tako iz športnega življenja, kot ko tako, si bil tako. V Tetu, ne? Tudi potem, ko si prevzel neko podjetje, če rečemo rudniko podjetje, ki je zapiralo svoja vrata, ne? Ja. Ki je samo na nek način še odpuščalo. Ne? Tako je, vsi slišiš recimo tam v zadi grobar, ne? Ampak ja. Zakon o zapiranju vrata, kaj bi spet leta 2000, ne? Jaz sem prišel pa leta 2016. Ne? Takrat si bil še ti krepko v termoelektrarno in kuril premog. Premog iz rudnika, ja, tako smo bili še nekako na nasprotnih bregovih. Mi smo zaželeli čim boljšo kvaliteto. Ne? Pa nižjo ceno. Ja, pa nižjo ceno, rudnik je želel čim višjo ceno, pa tist, ker so pač imeli, ker je bilo pač neravno dano, vse niso mogli kopati zlata, ne, če ga ni bilo. Ne? Jani, pošteno. Moj oče tudi rudar je dejal, kišiški premog je najboljši, bil najbolj črn, ne, od teh rjavih, no, ti si pa dal nekaj premoga skozi, pa je bil zagorski boljši od trboljskega, hrastiški pa boljši od trboljskega, kako je bilo to? Vedno so govorili, da je recimo ta trboljski premog, pa tle na Ojstrem, recimo bil recimo najslabši, ne, predvsem zaradi vidika žvepla, ne, in pa vsebnosti pepela, ampak dejstvo so bila ta, da trboljski premog je najprej kurila tudi toplarna Ljubljana. Ne? In, in so mogli, začeli indonezijskega. Predno so začeli, ne? In so mogli recimo tist premog deponirati oziroma dajati v Ljubljano najbolj kvaliteten. Ne? In ko recimo je Ljubljana prvič prekinila to odvzem tega premoga in smo ta premog dobili mi, ne? V trboljsko termoelektrarno, mi nismo mogli verjeti, da je to sploh mogoče, taka kvaliteta je bila. Ne? Je pa, torej vse boljše gre vedno v Ljubljano? Vedno v Ljubljano, potem pa, ko tam v Ljubljano dobijo nekaj boljšega ali pa, kakšne nazaj. Druge igrice, ne, dobijo pa mi nazaj. Tako da mi smo bili zadovoljni s tistim premogom in zdajšnjo znanje, ki ga imam, ne, tisto, kar je v zemlji, tisto lahko daš. Ne, ne moreš popraviti in jaz verjam, da so se rodari že takrat trudili, da smo dobili najbolj kvaliteto, kar je bilo možno. Ne. Je pa dejstvo, ne, da še 50 let nazaj o kakšni ekologiji se ni veliko govorilo, vemo, kako zagrejena je bila ta dolina, vemo tudi, da dolga leta ni bilo razžvepljevalne naprave, tudi v termoelektrarni Trbovlje, bil pa je visok dimnik, ne, da je lepo nasnaževal okoliške vasi. Pa celotno, kao celotno Slovenijo, da smo mali ja. To, ker smo elektriko pa dali celotni Sloveniji. Ne. Mi moramo vedeti, da elektrarna Trbovlje, ona prva, ki je bila, ne, je bila največja in je napaja tudi jugo. Ne. Potem se pa to vse pozablo. Ne. In enotno za Savčanov, ne, takrat, ne, pred 50 leti, pa tudi zdaj, ne, je pripeljala do tega, ker bo mogoče še kaj potem rekla, da je za Savi zdaj tukaj, kjer je. Ne. Ja, je praktično industrije ni. Industrije ni. Mogoče bolj čisto okolje, to je dejstvo. To pa je, to pa je in jaz povem, pa me mogoče narobe razumejo včasih, tudi z konteksta, ne, mi rabimo tako civilno iniciativo Eko krog, dobrodošli. In so nekaj naredili iz tega Zasavja, ne? Lahko dihamo lažje, ne? Ampak nekje so pa tudi meje, ki je treba sprejemati neke kompromise, ne? Če želiš recimo živeti. Ne? Mi po tem trenutku, moje osebne je, da teh kompromisov pa ne sprejemamo in da se otepamo in gledamo samo ekološko. Ne? Ni na dolgi tudi, rok za Zasavje, sigurno ni vredno. Če se ne motim, zelo sebično, ne? Aha, se vsi uporabljamo sodobne tehnologije, ne, od mobitelov se vozimo z avtomobilom, ampak tudi uporabljamo plastične vrečke, ampak to naj delajo nekje v Afriki, ne nas, Afrika, v Indiji, ja. Ne, ja, ja, to ja. Pa ja, mi pa sam to koristili. Ni v redu, no, ni v redu in zato pač Zasavje stagnira, ker se tega tiče, vse pogledamo šport, kultura, to je odraz tega, ne, ja. Da ni industrije. Prej si govoril, prva liga Zagorje, v nogometu, seveda, košaka v rokomet. Prva liga, rokomet prva liga, ženske rokomet prva liga, nogomet Rudar tudi prva liga, sami prva ligaši. Danes, zdaj pa prva ljubljanska liga. Ne? Zdaj pa prva ljubljanska liga, še vedno je prva, ampak moram vedeti, da je to četrta slovenska. Četrta, ne, tako da, ja, to je odraz tega, pa ne nazaj tudi odraz, mladi odhajajo. Število prebivalcev, poglejte Trbovlje.
drastično padlo v zadnjih 10 letih. Mladi odhajajo, tudi verjetno, prej smo se pogovarjali, včasih si se v neki firmi zaposlil, pa si tam skoraj da dočakal upokojitev. Ne? Ja. Nekako smo bili navezani, smo sosedili na nek stol, pa bi sedeli tja, na njem do konca življenja. Zdaj pa verjetno vidiš tudi pri svojih otrokih ali pa pri teh mlajših generacij, da pa jim je malce bolj vseeno. Ne? Ja, to je pa čist druga generacija. Ne? Če gledam, ta višega sina recimo je bil najprej v Trbolah, ne? Potem je bil mežal v Novo mesto, ne? Zdaj trenutno je v Ljubljani. Ne? Mu ni težko. Pa mu ni težko, ne? Ker ve, da neke stalne te stalnice, kot smo jim imeli, ne? Seveda ni in jo tudi ne bo. Ne? Prihajamo na način Amerike, ne? Kjer delaš 2 leta nekje, 3 mesece druge, pa zopet se seliš. V glavnem ta gibljivost je, je ogromna. S tem, da seveda bojo tudi ti otroci naši, pa tudi naslednje generacije, bojo pa še razširili to, pa bojo verjetno tudi tujina, kar je že zdaj. Ne? Imaš pri sinu svojega zdravnika? A ne, sin se je usmeril v kirurgijo, ne? Aha. Jaz sem pa osebnega zdravnika. Mogoče, pa, ne, ne. Upamo, da ne. Še vedno trbolj. Manj ga bom rabil, bolj bom vesel. Ja, to pa se strinjam, ne, čisto. Čeprav si imel že kakšno težavo, ne, s križem, ampak to imamo vsi nogometaši, pa nekako se po Abrahamu začne kazati. Ja, to se izbruhne tiste dež, sneg, smo igrali nogomet, ne, kjer se nismo ozirali, ne, ne oblečen, ne to, ne on. To enkrat izbruhne ven, ampak gre. Smo še kar fit, ne. S telovadbo, malo paziš na življenje. Zdravo življenje recimo, ne, brez cigaretov, tamo, men primer, pa sadake, karkoli, ne. Ni pa seveda pogoj. Kaj bil nisi nikoli? Nikoli. Mogoče za dušo prižgem kdaj kakšno cigaro. Prvo sem recimo prižgal po zagovoru doktorata, zdaj lahko povem. Zdaj pa mogoče 3-4 na leto. Kak jubilej, novo leto mogoče. Tako da. Sinova zaključita kakšno del tudi, ko je te več končal, smo tudi, recimo, ne, ampak en zdravnik je rekel, da cigara 2-3 na leto, ja, na leto niso, ne, ne na leto je podarek, ja, sploh ni težava. Sploh niso navajati, ja. Sploh se ne moreš navajati. Ja. Zdaj, nogometaši, nismo bili znani, da bi te plesne korake dobro se naučili. Ne. Zdaj ti imaš doma Mojco, ne. Ženo, ki pa je v tem, v tej zvrsti fenomen, oziroma zna poučevati, zna plesati, te nekaj padlo na te? Ja, kar precej, ker se moram pač vključevati, ne. Žena je zdaj, je že nekaj časa pač kar kvalitetna učiteljica plesa, standardnih in latinsko-ameriških. Kateri ti grejo boljš? In latinsko-ameriški. Aha. Latinsko-ameriški, bolj živahna glasba. Tako da, čeprav od standardnih pa zelo obožujem angliški vajček. Tako da. Jani, v Zasoje je bilo vedno, veliko so rekli, tega tovarištva, prijateljstva med zaposlenimi. Zdaj, radi so si pomagali. Tudi ti si bil, čeprav nisi bil, bil si na višjih položajih, ampak vedno si znal, si imel en tak socialni čut prisluhniti ne samo zaposlenim, ampak tudi športnim društvom, ki so prihajali po denarce. Ne. Ja, jaz sem kariero nekako začel kot sindikalist, pa potem svet delavcev, tako da mi je res poznana, obe plati so mi poznane, ne. In če kaj lahko za sebe rečem je to, da sem kot menadžer oziroma kot direktor, kogarkoli že, lahko temu rečemo premehak mogoče, ne. To je moja slaba stran, če gledamo strogo z menedžerskega vidika, ne, jaz še vedno dam nekaj na človeka, ne. In zato me še toliko bolj bolijo, recimo, so me bolele stvari, ki so obmokli, telefoni, recimo, ne. Prej smo pa 26 let, recimo, pomagali vsem. Kdorkoli je potrkal, ne, smo, recimo, preskočili na pomoč, ne. Vse tisti, bom rekel, ki so znali te cilj. Ki so znali, so te poklicali, ne. Ampak tisti običajno, ne, niso mogli nekako pomagati, ne. Tako da, to pa, recimo, boli in tudi, kak mesec nazaj, smo imeli slabo izkušnjo, ne. Na občinskem svetu, trbovskem, recimo. Kljub temu, da smo v teh 4 letih, če se malo vrnem na posel, ogromno dali tej dolini nazaj, kar recimo moji predhodniki niso, ne. Od cest, karkoli, sanacije, karkoli, ne. Tudi društva, kakorkoli želimo, ne. Pa, ko se je zgodil en pogrom civilne inicijative okroga, recimo, ne. Ni bilo enega občinskega svetnika, da bi recimo
se postavil zate. Tako da te stvari malo bolijo in na koncu potem razumeš recimo ljudi, Trbovčane, ki jih imamo na položajih energetskih v špici Slovenije, nekaj pomenijo, da ne bomo zdaj v imenih, ne, koga je spostavljala, in da so nekako, bom rekel, da jim je tako rekoč vseeno zasavljene. Prav imajo, ker so verjetno doživeli podobne zadeve kot jaz, ne, pa si potem mislijo, zakaj. To so recimo, to so take grenke izkušnje. Je pa precej tudi lepih in pravo moja žena vedno prav, pogledajte lepe stvari, gledamo pozitivno in to me je pa tudi naučila, nis vedno gledam pozitivno. Ne, ne samo plesa. Ne samo plesa, tudi na splošno stvareh in verjamem, da ta pozitivizem deluje in tudi, če te nekdo tlači, ti ga spoštuji, kakorkoli že, govori o njem samo dobro in se bo tudi vrnil. Ne. No, prej sva se dotaknila že tudi malce ekologije. Sam se omeni tudi seje občinskega sveta, kjer se tudi veliko o tem govorilo, o sanacijo teh površin, o tem, kaj prihaja za to sanacijo teh površin v Zasavje. Torej pravijo sem, vozijo smeti, ne, tako kot so že cel življenje. No, kakšna je resnici ta zgodba? Ja, mi smo, zgodba je takšna, tudi je bila, recimo, se gre za sanacijo dnevnega kopa Bukove gore, recimo je bil največja taka zdaj, taka fama. Bom tako na začetku povedal, mi smo približno 36 ur po sklepu občinskega sveta, ki nekako volja občank in občanov, ne, da ne vozimo več gradbene proizvode, gre pa za pepel in ostanke pepela iz Vipa pa Krško. V to Bukovo goro smo to tudi upoštevali. Kljub temu, da sklepi občinske za niso zakonsko zavezujoči za RTH, ne, smo nekako to upoštevali. Mi že z mojim prihodom sem povedal, ta pepel oziroma gradbena proizvoda se nisem zmislil jaz kot Janez Žlak. To se je vozilo že leta 2011-2012 v to Bukovo goro. Ne. In sem jaz potem vprašal, kje ste bili pa 5 let prej? Ne? Mi smo z mojim prihodom začeli te zadeve kontrolirati, meriti, sondirati in smo naredili 2 koraka, 5 korakov naprej. Prej se je pa to deponiralo brez kakršne koli kontrole. Mi smo prišli nekih rezultatov, ne, za katere jaz osebno menim, da ne predstavljajo, seveda pepel ni za jest, ni zdravilen. To tudi vsakem povem. Pa me sploh nočijo, recimo, me vedno vzamejo potem z konteksta. Ne. Ampak takšen kot je, deponiran na tak način in ko bo deponija posanirana, ne, se pravi, ko bo prekrita zemljo, zatravena, ne, zdaj, če gledajte pogledati, prvih 30 metrov je že, ne, smo tudi že dali smrek, drevesa, ne, posadili, ne, to je končen rezultat sanacije, ne, od tem naprej si pa upam trditi, da bo neškodljiva. Mami se z otroki bodo kamot, vzem se bo z lahkoto sprehajala tam, jaz pa ti bomo kamot tekala, prekreirala, ne, seveda pa ne bomo smeli skopati, pa ta pepel jest. Ampak tega pa ne smemo nikjer, ne. Tako da verjamem, da smo te površine, ker zdaj se sanacija zaključuje, posanirali do te mere, da ne bodo predstavljene varnost za zdravje in življenje ljudi in živali in bomo kot take lahko tudi predali, bodi si občin, bodi si državi. Ne. S tem, ko bodo tehnični vrede teh površin in sanacij končani, se bo izvršil izbris rudnika iz registra, nato pa še likvidacija družbe RTH kot take. To, kar zdaj je, ne? Zdaj pa rudnik je trenutno, družba je v likvidaciji, ne, in do 31.12.2020. Planogram je takšen, da se do konec letošnjega leta vsa sanacijska dela končajo, kar je za tem programu, ki ga podelala, tudi zapisano, in se tudi bodo. Potem pa se izvršijo tehnični pregledi, kjer se ugotovijo pomankljivosti, se te pomankljivosti odpravijo, RTH dobi odločbo o izbrisu in potem po upravni postopki se pač se izvrši ta izbris. Na to pa lahko rudnik tudi likvidira družbo. Likvidacija poteka že usporedno, ne? Gre za odprodajo premoženja in tako naprej, ampak sama likvidacija kot taka se bo lahko izvršila po končanju. Ali bodo res vse pomankljivosti odpravljene, ali ne bodo, ne? Je pa že vprašanje za te tehnične preglede, ne, kjer so prisotni od inšpektor rudarskih, okoljskih, tudi predstavniki občin so seveda zraven, ne, ki bodo lahko seveda kako imeli kako pripombo. Ne. In edino stvar, ki jaz tukaj vidim, ki je mogoče, ki jo bo potrebno narediti, pa monitoring, ne,
nekje za 90 pa 70% površin je vzpostavljen, za nekaj 10 do 30% površin pa še ne. Normalno, ker se še sanirajo in tam ga je potrebno vzpostaviti. Ne? Zaprav in kilometre, sonde, karkoli, da bomo lahko ugotovili, ne, ali ta zadeva miruje ali ne miruje. Ne? In jaz mislim, da bo ta monitoring tisti, ki čega seveda ne bomo izvedli, ne? Tisti, ki bo pokazal oziroma ki bo vzrok, da tehnični pregledi ne bodo končani. Kaj pa tisto, kar je pod zemljo, tisto, kar je še ostalo od rudnikov, recimo Trbole v Hrastniku, ja, kako se pa to sanira? Se tudi to še v tem času? Jama je bila zaprta že pred mojim prihodom. Smo sicer naredili še neke korekture. Ostalo bo pa odprtih 10 km rovo. In sicer... Ja, tudi med drugim. Ja. Tudi med drugim 10 km, se pravi separacija Trbole Hrastnik, tak trikot. Vedno bodo meteorne vode, izcedne vode, kakorkoli, se po jami zbirajo, so v kanaleti in je izpust v reko Savo. To bo vedno ostalo odprto. Ne? In ta voda med drugim se tudi kontrolira mesečno. Ne? In meritve kažejo, ne? Da so te izcedne vode popolnoma BP. Ne? Spravo, nenavarne. Zato tudi pač... Kaj pa kakšen muzej? Je to mišljeno tudi kot muzej za obisk? Ja, RTH je pripravil... To potem še... Tu je pa naprej, tu pa ni več v domeni. Tu je pa nove, tu pa ni več v domeni. Mi smo morali narediti program kulturne dediščine, ki pa je iz tega postopnega zapiranja pač na žalost izpadel. Monitoring, ki smo ga tudi naredili, je pa noter. Aha. Spravo so se... Na vladi že takrat zavedali, oziroma lansko leto, so to potrdili, da brez monitoringa ne bo šlo. Ne? Nekje... Za kulturno dediščino je pa še možno, da se skozi leto, naslednjem letu premislijo, pa gre to še, pa se še potem podaljša za kakšno leto? Vse je možno, vse je možno. Res pa je, da mi to kulturno dediščino zdaj rešujemo per partes, kar ni v redu. Ne? Mislim, ni v redu, boljš kot nič. Ne? Nekaj vzame muzej v Trbolah, nekaj bo vzel bo v Hrastniku, ne? Predvsem bolj te volonteri, ki skrbijo za to, mi jim pa seveda pomagamo s tem, da jim te razstavne eksponate podarimo, tako kot imajo vrednost nič, ne? Če pa slučajno neka mašina še v funkciji, ne? Pa jo ne uspemo prodati, recimo bodi si v Srbijo, bodi si v Bosno, bodi si ne vem, na Poljsko, kamorkoli, potem pa bomo to mašino zadržali. In če bo kot premoženje ostala, bo šla na državo, država pa lahko to brezplačno podarila lokalnim skupnostem oziroma muzejem. Zdaj nekaj muzejev, teh, ki spomine nekdanje rudarstvo, Mežica recimo, ne, dobro, Velenje še deluje, ampak tudi tam se da ogledati kje pod zemljo. Misliš, da se bo čez 10 let za generacije, ki prihajajo, možno ogledati, kako se je izvršil odkop v teh naših zasolskih rudnikov, zdaj v Zagorju, zdaj tega ni več. Možno je v teh 10 kilometrih kaj urediti? Sigurno je možno. Ne? V teh 10 kilometrih bo to možno urediti. Seveda vse je povezano s financami, vse je povezano z obliko, ali bo to javni zavod, ali bo to podjetje. Vse to je povezano s tem, kakšna bo organiziranost, ali bo sploh, ali bo vse padlo na občine. Ne? Ali bo občina Hrastnik za sebe, Trbole za sebe. Ne? Ali pa nekakšen evropski projekt? Se bo lahko štartal. Trbola je trenutno tako imen četrti dritl, kjer je v res miniaturni izvedbi, ne, res kvalitetno mogoče videti ja, nekaj opreme, ampak ni to v jami. Ne. To je umetno, popolnoma umetno. Ne. Nekaj takšnega, ker je ta četrti dritelj, bi bil potrebno recimo narediti v jami. Ne. Vse, ko smo omenili povedan sredstvi, ne, teh pa RTH v tem trenutku nima in jih tudi ne sme. To je potem to projekt za enkrat. Potem, za naprej. Najslabše bi pa bilo, ne, če bi se vse te jame zasule. Ne. Tako kot so se recimo v Zagorju. Ne? Potem je pa zaključek. Ne? Ja, te jame v bistvu zdaj, tudi zasutje teh jam, bi mogli bi prav projekt, ne? Ker zdaj projekt narejan na odprtje teh 10 kilometrov. Ta odvodnjava, ne? Mislim, voda ni hec, ne? To se je pokazalo na Brnic. Ne? Ja. Na Brnic so pred parimi leti Jašek oziroma, ki je bil predviden, kakorkoli jamo zaprli. Ne? V 2-3 letih je se nivo podtalnice dvignil. Padavinske vode niso imele več kam in začeli poplavljati na Brnici te hiše. Ne? No, in to je recimo padlo na nas in mi smo zdaj to leto in pol nazaj posanirali in do tega v tem trenutku
občani te Brnice nimajo več težav. Saj to danes, ne? Koliko pa še je tega znanja? Zdaj večina rudarjev, inženirjev je počasi si našlo, ali so upokojeni, ali pa si je našlo delo, ki je drugje. Koliko še tega znanja? Recimo, da bi lahko čez 10 let uredili kakšen muzej, mogoče, če se kje spet pojavi voda, to sanirali. No, to, če se kje pojavi voda, to bo tisti, ki je monitoring, ki je obvezno potreben. Ne? Brez tega, jaz si ne predstavljam, da bo nekdo rekel, ne mogoče, rudnik je izbrisan. Ne bo šlo. Ne bo šlo. Tako da to bi mogli urediti. Kar se tiče pa znanja, ja, velika večina teh ljudi je upokojenih, ne, rudarjev, ne, neki se jih je prezaposlili v rudnik v Velenje, neki po teh drugih lokalnih firmah, ne, in RTH recimo ima trenutno na današnji dan samo še 5 zaposlenih, ne. Samo še 5. Samo še 5, s prvim prvim. To je ključno stavo, ne. Ključno z manje, s prvim prvim bo je to 3, plus jaz, ne. Ostali so pa preko SP-ev in mi njihove usluge koristimo, ne. Nekdo v tem trenutku mora vzdrževati umirjevalnike, kanalete, nekdo mora kositi površine, nekdo mora skrbeti za elektriko. In to je znanje teh ljudi, ki so tukaj bili zaposleni. Ne? In seveda... Pa so imeli prednost pri odpiranju SP-ja, pa pogodbe z njimi tisti, ki so že nekako to bili povezani. Vse logično, mislim, prednost. Mi, ko smo iskali znanje, ne, smo te ljudi, ne, ki so bili tukaj zaposleni. Ne. Recimo, rudarski električar je čisto nekaj drugega, verjetno, kot nekdo definitivno. Ne, hišni. No, definitivno, ker mora poznati. Ja. Mora poznati jamo, mora poznati napeljavo jam, ne nazadnje. Ne. No, dobro, elektrika je elektrika, ne, nivo elektrika, ja, ne, 10 kilo, 20 kilo volt, ne, nima to zdaj pomembno, ampak to znanje. In jaz nisem v banem trenutku razmišljal, da ne bi recimo tem bivšim rudarjem, ki so odprli SP, se to ponudili to. Ne? In če so le sprejeli, ne, smo jih seveda vzeli. Ne? In vsi ti, ki so zdaj trenutno delajo z menoj ne, na SP-ju, zdaj točno številko ne vem, koliko jih je, recimo so bivši rudarji. No, Sveta Barbara je zavetnica med drugim tudi rudarjev. Mimo grede, čez 20-30 let, ne, je še kaj premogel v teh zasavskih koncih, se bo še kdo kdaj odločil odpreti kakšen rudnik, verjetno ne tega, teh obstoječih, ne, ampak kaj novega, kaj meniš? Neke tele študije so narejene, da je prav na področju Brnice, ne, še nekaj kvalitetnega premoga. Po informacijah, ki imam, je jama v Hrastnjega kar nevarna, zaradi vod, vsega tega. Tako da vse se da, ne? Vse da vse povedano z enormnimi stroški, ali bo to čez 10, 20, 50, 100 let rentabilno vprašanje. Težko to pokazala potem prihodnost. Zgodovina je pa pač takšna, da se to zdaj zaključuje. In ostaja spomin. Ostaja spomin in mi imamo društvo Perkmanec, ki skrbi za te. Imamo neko praznik, kot je 3. julij, 4. december, ne, dan rodarjev. Srečno, ne? Srečno. Tako glavno, so ta društva, ki, v katerih so ti bivši rodari in jaz se osebno trudim, da jim pomagamo na najboljši možen način, ker se zavedam, ne, ker ko bo tudi ta društva enkrat ugasla, ne, potem ugasne tudi nekako spomin in pa preteklost na to zgodovino, ki pa jo ne smemo zatajiti, ne, jaz vsakem povem, ne, jaz pa ti, pa vsi tisti, ne, tudi ti ekologi, civilnici, kjerkoli, ne, sploh živijo zaradi te, ne mora reči direktno, svinarije, pepela, premoga, ne. Zakaj? Iz tega ker, smo ben zrasli, ne? Seveda, ker če njihovi dedki, babice, ne, sploh ne bi živeli tukaj, ne, če ne bi bilo tega premoga, ne. Mimo glede, imaš kaj teh kanapovskih genov? Ja, precej. To se je to bilo kar čudno, ne? Zelo težko, ne? Čeprav imam, se pravi, imam rudniške, pa elektrarna, ne? To je bilo znano, ne, da so to družinske firme, ne. Povezano z premogom, ne. Po očetovi liniji elektrarna, oče, mama od očeta vse to dela v elektrarni, ne. Po mamični liniji pa vse pa v rudniku. In so bili tudi pogovori različni pri enih pa pri drugih, tudi hrana pri enih pa pri drugih različna? Pa bi rekel, da ne, da hrana je bila pa strogo tipična trbovska, ne. Se pa nedelja, kosilo, juha, resna krompir, tako naprej, ne, kak grenadir imaš pa karkoli, v glavnem. Ne, hrana pa klasična. Klasična, klasičnovska. Ste rekli, knapovsko sonce, funšterc? Pri nas smo govorili doma, ker funšterc.
ga znaš pripraviti, oziroma koliko kuhaš? Kuha bolj kot ne žena, ne? Pa mama, tako da na to hrano... Tista stara generacija. Furšter, zganedermerš, na to hrano gremo še vedno k mami. Preverjen recept, da je kvalitetno. Krvavice, jeternice. To jemo vse. Ja. Vegetarijanc nisi. Ne. Vse ne. Kar vse jet, ja, bolj kot ne. Mislim, da se kar paziš, ne? Ali pa si... Ker sem aktivno, pa zdaj sem malo pazim tudi pri teh sladkarijih, ne. Tako da, to je to. Predvsem pa rekreacija. Tek. Tekam pa, ja. Se veliko ja. Posvečaš. Kar 4-5 na teden, po ne 6 kilometrov. Narediš? Naredim, ja. Aha. Zdaj, kakšne daje še? Ne, to pa ne. To imam relacijo 6,5 kilometra odmerjeno. Tako nogometno, ne? Nogometaši... Toliko se ponavadi na treningih preteklo. Do gola pa do sredine samo je bilo za nas, ne? Ker glih več veliko brambo žene, ne? No, zdaj se je to tukaj spremenil, ne? Zdaj moraš biti pa po celem igrišču, če ne moraš igrati nogomet. Tudi sicer spremljaš šport? Precej. Vse športe, no. Smo v politiki toliko enotni, kot smo športev? Nikoli. Šport nas druži. Šport nas druži in... Jaz pa hvala Bogu, da še imamo športno, da se vsaj tam pokažemo kot enotni. Poglejmo. Kultura nas nič ne kultura ne, ki pa, kultura ne. Še kakšna knjiga šport, sporna, ne? Se pravi, te športi individualni, poglejmo našega sokrajana, se moram reči, da sem naš sokrajan, ne. Roglič, kolesar, ne. Skakavc. Pa dobesedno na premogu zrastal, najprej v Zasavju se je začelo kopati v strahovna. Tako, ne? In potem skoki, evo, skoki, dober kolesar, ne, spravo, da so vedno izjeme potrjujo pravilo, da se da tudi. Veliko odličnih športnikov je tudi bilo iz področja Trbol, recimo, Polona Dornik, dvakrat na dve medalje. Košarkašica, ne, poglejmo zdaj Niko Barič, ne. Ja. Kljub temu, da je oče bil v elektrarni, ne, da je bil v elektrarni, bil zaradi tega, ker je bil... Slovenska nogometna reprezentanca je bil Laurič, pa potem Brečko, da govorimo brata Hanašek. Z Zasavčani imamo res srečo, da smo na tuk mehnem prostoru, ne, da je tuk kvalitetnih športnikov. Dobro, sto, kaj pa še kup takih, ne. To je pa še zdaj. Ja. Je še kaj takšnega, kar smo mogoče izpustila ob koncu tega, da pogovora? Neč, da poskušamo biti mogoče neko... tem Zasavčanom bolj enotni, bodimo tako enotni, kot so v Šaleški dolini, oziroma bodimo tako enotni, kot so Posavčani. Pa bo, ko bomo uspeli to, te tri doline podružiti, bo boljše, bomo tudi mi napredovali. No, kako ne se veseliti samo, ko se trgovski centri odpirajo, tudi ko se mogoče kakšna fabrika, ne? Ja, to je res tako, nekaj trgovski centri prinaša delovna mesta, ampak ne tiste dodane vrednosti, ki jo prinaša neka industrija, ampak očitno smo se zdaj odločili, da ne gremo v industrijo, dajmo poiskati nekaj novega, ne, ampak tisto nekaj novega, ne, naj bo nekaj takšnega, ne, da ne bo takoj nekdo skočil v hrbet, rekel, ne, to pa z tega pa v Zasavju ne bomo počeli. Tako kot so že mogoče pred dolgimi desetletji rekli za pralni stroje, ne? Primer, ja, no, Gorenje, delali, zdaj pa ne? Poglejmo, kak gigant je bil do pred par let nazaj, se je še vedno, ampak to je bilo, mi smo pa takrat, moji predhodniki pa tvoji so prijatelji, mi imamo pa premog, mi pa ne bomo delali pralne stroje, naše mame, ne, babice so mogle pa še kar prati na roke, recimo. Ne. Isti primer imamo zdaj, tunel, poglejte, koliko časa že ja. Govorimo. Jaz kar se spomnim, govorimo. Govorimo ne? O tunel, zopet je aktualen, ja. Pa dajmo ga že narediti. Ne vem, če smo sposobni. Prej smo pa imeli ekipo, znali smo delati pod zemljo, bi lahko bil tako. Ne, ga ne rabimo. Se ne rabimo povezati. Ne. To so te odločitve, ki niso bile najboljše. Res je, da zdaj mi dva lahko govorimo, ki so bile sprejete prej, ne. Ampak lahko pa poskrbimo skozi odajo, da damo, bodimo enotni, dajmo dobre stvari podpreti, pa predvsem ne podimo foš uspeha nekomu. Se veš, je lahko še tako dober center for, pa če nima zade ekipe, da cela ekipa dela za njega, ni golov. Tako je. Zato sem jaz vedno poudaril, ne. Ja. Ekipa zmaguje. Ekipa zmaguje, nikoli pa posameznik. No, pa ne enkrat zmaga ekipa za svojo. Tako. Janez, hvala ti za vse, kar si povedal. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.
srečno lega.